5. avgust je spominski dan občine Radovljica. Takrat je bil ustanovljen Cankarjev bataljon na Vodiški planini. Letos so se stvari malček spremenili, že vse od meseca marca, pa vendar praznovanje ste vseeno izvedli. Ja, res je, seveda v omejenem številu, kar je tudi pravilno, ker ponavadi je bilo zelo veliko število ljudi na Vodiški planini. Nismo pa prekinjali tradicije, seveda pa imamo tudi ob današnjem prazniku ravno tako omejeno število ljudi, ki bojo lahko prisostvovali na sami podelitvi. Bomo pa vse skupaj tudi posneli pa na spletni strani objavili, tako da bo do lahko občanke in občani tudi pogledali v živo, kaj se je dogajalo na današnji podelitvi. No, letošnje praznovanje ste razdelili tako rekoč na dva sklopa. Najprej ste obdarili vse tiste dijake, ki jih je letos kar 18, ki so bili vsa 4 leta odlični. Res je, to se že ni zgodilo, da je bila taka velika številka, torej rekordno leto zlatih dijakov in maturantov. Mi smo zelo ponosni, da je bilo tako, tudi v zaključnem delu so bili posebni pogoji za maturo, ampak tudi udeležba na današnji podelitvi je bila praktično 100%. In sem zelo vesel, da lahko počastimo te dijake. Seveda nam je pa vsem skupaj zelo pomembno v nadaljnem študiju, da jih čim več ostane v naši občini, kajti ti dijaki oziroma mladi bodo siguran zelo pomembni pri razvoju naše občine in pa na splošno Slovenije. Kako so minevala leta na 4-letni šoli? Ja, vsako leto smo imeli definitivno dovolj dela, to so nam naši profesori zagotavljali, sproti smo seveda tam zmer najdel pomoč za svoje nadaljne projekte in pa seveda izvrstno navodila za naše življenje, kako bomo mi to nadaljevali na naših fakultetah in pa seveda do konca našega življenja, kako bomo. Kako uspeti, da ste lahko odlični? Potrebno je sprotno delo, to seveda povsod slišimo, ampak ne moram tega dovolj izpostaviti. Treba je sprot delati. In kam gre zdaj pot naprej po srednji šoli? Nadaljeval bom pa izobraževanje na interdisciplinarnem študiju matematike in računalništva v Ljubljani. In kako boš porabil to nagrado, ki si jo dobil od občine Radovljica? Malo se bom še zadržal tega denarja, ne bom razsipen z njemo. Tako. Čestitke. Najlepša hvala. Zlata matematika programa zdravstvena nega na srednji šoli Jesenice. Kakšno izobraževanje ste zaključila? Srednjo zdravstveno šolo. In kako so minevala leta na Jesenicah? Ja, v redu. Je bilo kar naporno, se je bilo kar dosti za učiti. In kam pot vodi naprej, na katero fakulteto, na medicinsko? Na fizioterapijo, na Jesenice. Kaj pa nagrada? Bo. Čestitke. Ja, hvala. Kako je potekalo izobraževanje na srednji šoli? Kakršno ste zaključila? Jaz sem obiskovala gimnazijo, tako da je bila veliko bolj zahtevna kot osnovna šola recimo, ampak nikakor ne obžalujem, da sem se odločila za ta program, kljub temu, da sem žrebala. Bilo je naporno, ampak vredno vsega truda. No. Katero gimnazijo? Gimnazija Kranj. Gimnazija Kranj. In kam vodi pot naprej, na katero fakulteto? Filozofska fakulteta, primerjalna književnost in anglistika. In denar bo prišel gotovo prav za počitnice ali kaj drugega? Bolj za najem stanovanja v Ljubljani, ampak ja, bo se sigurno tudi za počitnice kaj porabil. Iskrene čestitke. Najlepša hvala. Inja Valac iz Radovljice, odličnjakinja programa predšolska vzgoja na srednji šoli Jesenice. Kaj ste vi obiskovala? Obiskovala sem srednjo šolo Jesenice, program predšolske vzgoje. Kako je bilo delati med otroki? Ja, ker to delo obožujem, sem uživala vsa 3 leta prakse, tako da grem tudi to naprej v Koper. To delo me veseli. In nagrada, ki jo dobivaš od občine Radovljica, bo prišla gotovo prav?
Zagotovo bo prišla prav, ja. Hvala. Iskrene čestitke in srečno. Hvala lepa. Tina Zlinšek iz Radovljice, odličnjakinja ekonomske gimnazije in srednje šole Radovljice. Kako se boste spominjala izobraževanje na srednji šoli in kaj ste zaključila sedaj? Zaključila sem ekonomsko gimnazijo, hodila sem na ekonomsko gimnazijo srednjo šolo Radovljico. Zapomnila si jo bom po sošolcih, prijaznih profesorjih, dobremu vzdušju. In kam sedaj naprej? Vpisala sem se na dvopredmetno slovenistiko in primerjalno književnost na Filozofsko fakulteto v Ljubljano. In kako boste porabila ta denar, ki ste ga dobila? Verjetno za stanovanje. Iskrene čestitke in srečno. Hvala lepa.